Koš folk in dobrodošli v nov YouTube video. Danes smo tukaj na malo različni lokaciji. Zdravi, pozdravi, pozdravi današnji vlog. Jeste, ragazzo ti. Danes nismo na našem igralnem polju, fitnessu, ampak na nogometnem igrišču. Back to the beginnings. Kot se lahko prebrali iz naslova, je danes alternativni leg day. To pomeni, sem se odločil na mesto nekega leg daya, da pridem tu malo na igrišče po dolgem času, da igramo nogomet. Vseeno dober trening za noge, ni zdaj to nek mass builder, ampak vseeno zelo, zelo dober trening skupaj tudi z kardijem v bistvu in za noge in kardijo. Kaj bom danes naredili primer tvojega treninga, kao? Pridi malo povejaj, Prijatelji moji, danes boste videli trening profesionalnega nogometaša. Profesionalnega, okej. Je povedal, to pomeni, danes bomo naredili nek primer nekega njegovega treninga. Povej nam, v kateri ligi igraš, tako da vemo, da ne govoriš iz, ne vem, 54. Australske lige. Jaz igram prvo slovaško ligo. Rob, vse ga že poznate. Tako da ja, evo, zdaj malo začnemo, malo se segrejemo, ker v naslednji ne hočem še vedno hoditi. Nočem pač umret od tega treninga. Da malo raztegnemo mišice, segrejemo. Nič, potem začnemo s treningom. Na koncu pa še neke challenge, ja, naredimo. Na koncu neke challenge bomo naredili, kakšen crossbar challenge, kakšen touch challenge in tako. Ajde, gremo začeti. No ja, mislim da se opazi, da že eno leto nisem igral nogometa, moj touch je lesen, žogi se odbijajo od mene. Zdaj se malo segreli, malo podaja, ali se raztegnemo? Ja. No, zdaj pa se gremo raztegnet. Ja, smo se raztegnili, da ne bo kakšna poškodba. In zdaj gremo na malo tehnike, žogo, koordinacija, rekel Rob, pridobiti dotik, pridobiti segrevanje, še čisto do konca se segrejemo in na koncu naredimo crossbar challenge. Evo, folk smo se segreli, zdaj gremo na šute, Rob je tam, se ga ne vidi v kameri, to pomeni kao, pač nič, samo podaja povratna in šut, malo to, oba dva, obe dve nogi, tako da ja, ajde, zdaj gremo že malo bolj na močno. Gremo na levo, oba dva sva desničarje, tako da slabša noga za oba dva, bo pokazali, da ni slabša. Če še niste čuli, en član tukaj kosi, pač tako, če še niste tu. Ok, malo smo delali zaključke, zdaj gremo na voleje, ne? Ja. Zdaj gremo na voleje, stan dol
ustavim malo više podaja in pol šut proti gol. To je to. Če niste videli, je ful vroč. Ful vroč. Še na zadnji je bil najboljši finish, ravno roba z levo. Če ne veste, kosi travo, pa če nisem še rekel, kosi travo. Te gremo na free kickse ali crossbar? Crossbar. Te, gremo na crossbar challenge. Bomo tam iztisti črte, bomo iz sredinske in potem bomo iztisti tam skozi celega igrišča. Tako da... ja, nič, zmaga oni, pač ko zadaneš prečko, se premakneš na naslednjo. Te tri črte, zmaga oni, ki pač prej zadane iz tiste zadnje. Tako da gremo zdaj izvone. Ja, idem na drugi level. Že nismo napomagal. Gre tudi na drugi level. Nič, čau. Zdaj gremo na Še drugi začel, to pomeni, da... Ja, jaz grem še zdaj naprej. Da. Malo na mami ga, tako mislim, da bo zmagal. Zdaj ko fali, ko pura. Match point is on. Ta je kar daleč. Koliko je to? 25, 40? Znam ja, kaj, cirka 30-40 metrov, tako da... Ja, še kar daleč, tako da... Ali dobro, rob ima še dolje polovice. Jaz ga samo malo kao... Ali čekaj, ti si zdaj palu? Ja. Znači, jaz če zdaj zadaj sem zmagal. Ki je on jo začel, ne? Ok. Pa malo ga na mami ne bo zadel nikoli, no. Zdaj zadanem, fiks. Nogometni challenge, ki sem zmagal v življenju proti robu na mojem channelu, ekskluzivno, samo za Fitmax ekipo. To je to! Ok, to sem hotel malo boljše. Niste, fok to, ko imate lece, ne? Ko imate lece, pol si ne možeš dati dol majice. Ne trenirati lece, fok. Če si hočete dati dol majice. Let's go! Evo, folk končali. Prvič po mojem zmagal roba v čemerkoli glede nogometa. Tako da evo, ekskluzivno za YouTube channel. Nič kaj, to si rekel rob, to so tako večinoma tvoji treningi, tako.
Ja, bolj za tehniko in malo, tako malo kondicije, ampak... Ko si v off-seasonu? Off-season, tako ja. Ker zdaj v bistvu on ima počitnice, tako da nima ne treningov z klubom, nima ne tekme. Zato si zmagal. Zato je zmagal. Zdaj pa mene zanima, da poveš mogoče, če je kakšen mlad, ma mlad, mogoče kome da začenja z nogometom, ali pa da je na začetku. Kaj so tri najpomembnejše stvari, če res hočeš uspeti kot nogometaš, profesionalni, in da živiš od tega, kar ni lahko, ne? To je res. Prva stvar, moraš vedno vztrajati. Kajti nekateri se prerazvijajo, kot manjši, nekateri kasneje. Tako da, če si slab, ko si mali, nema več, samo treba vztrajati. Dok si mlajši, to treba delati vse žogo. Te teke brez žoge, to lahko pozabiš. To, ko si mlajši, že vse dobiš za igranje, tako da... To pomeni prvi na svet, da vztrajaš vedno. Pač moraš vztrajati in verjeti vase, ne? To pač ti moraš biti prvi, ki verjameš sam vase, da ti bo to uspelo. Res je. Tako da, in potem drugo je rekel, da delaš na tehniki, že od malega, ne? Za žogo. Te brezvezne teke in to, ko si mali, to ti ne rabi. To ne rabi, tako da čim več žogo, ko ste majhni. In tretji na svet? Da poslušaš mnenje trenerjev, mnenje starejših igralcev, ki so naredili nekaj več kot ti. Tako da se probaš naučiti, ne pa da misliš, da vse znaš. Veliko ljudi ima veliko izkušenj in potem takšne izkušnje so nabirali veliko znanja in če ti ga oni kot starejši predajo tebi, ki si mlad. Ampak dobro, to velja za večino stvari, to ne samo za nogomet, ne? To je res tako life. Da, pač dobiš 20 nekega starejšega, ki ima neke izkušnje in ki je naredil že nekaj in pač upoštevaš in ti bo sigurno pomagalo. In ja, to so neki tri nasveti, ki jih ima Rob za te, mogoče malo mlajše. Ponovi, kje ti igraš trenutno? Trenutno igram prvo Slovaško ligo, tam so šel iz Olimpije. Okay. Prvi korak, ko greš tudi na najtežji mogoče, no. Greš stran od staršev, stran od družine, stran od doma, stran od prijateljev, tako da ni vedno lahko, ampak treba potrpeti. In kaj zdaj za naprej, kakšni so tvoji cilji v bistvu? Moji cilji so, da en dan igram za Real Madrid. To so moji cilji. Za 3-4 leta, tle bo bil klip, že z majico od Real Madrida. Ta je to! Na mojem YouTube channelu bomo imeli igralce Real Madrida, to je to. Ne, vse je prav. Je treba postaviti cilje vedno zelo visoko. Tako da, tudi vi, ko delaste v gymu, si postavite nek cilj, ki mogoče ga boste težko dosegli, ampak ker je možno doseči in čim više si ga daste, boljši bo vaš končni rezultat, bolj boste garali za ta rezultat, ker težje kot je, boste vedeli, da se boste mogli več potruditi. Glede ciljev je tako, sem vesel tudi Robi vedno tašče, da si daje visoke cilje, tako da jaz mu privoščim, da mu uspe. Nič, evo, folk, za ta del je to, pa... A ja, to si še hotel reči. Folk, ko imate vi to neko rutino, ki trenirate mišice, ta dan to, ta dan tisto, probajte v svojo rutino dati kakšen krat, če imate tudi kakšen tašen drugi šport, ki vam je všeč. V bistvu, naredite, da je ta rutina malo različna, da se spreminja, da ni vedno isto, da ni vedno tako mogoče... Če dosti časa delaš vedno iste stvari, potem postane mogoče malo dosedno, tako da... Evo, jaz sem na primer danes na mesto leg day-a, pršel malo na igrišče po dolgem času, posnemo malo nogometa, naredil majhen trening glede nog, kardija, tako da to je dober, kvaliteten trening. Če imate vi kakšen drug šport, karkoli, košarka, rokomet, hokej, ne vem, kolesarjenje, karkoli, probajte delati tudi tašne treninge, kakšen krat za malo zamenjati, tako da... Da ni vedno ista stvar. Nič, folk, tu je vroče, pečemo se ko purani, tako da se preoblečemo in grem domov, pa se vidimo potem. Evo me doma, folk, samo še da zaključim video. Če ste video pogledali do konca, hvala vsem, če vam je bil všeč, spustite like, spustite koment, ful mi pomeni, če mi napišete vaše mnenje glede videa, glede YouTube channela v komente, vse berem, vse lajkam, vsem odgovorim, tako da spustite koment. Če še niste, če gledaste video do konca, če še niste, nujno kliknite subscribe. Subscribejte se, join the family, join the community, the YouTube channel. Hvala vsem za nerealen support, ki mi ga dajeste skozi tedna v teden. Če še niste, pofollowajte moj Instagram. Pofollowajte me na Instagramu, dajem storije stalno o svojem življenju, dajem poste. 2 na teden, cca, tako da follow the gram in ja, folk, hvala in se vidimo v naslednjem videu. Peace!